Lepo pozdravljeni, moje ime je Tilen Mandl in naj vam za začetek povem par informacij glede današnje predstavitve. Predstavitev se snema, posnetek pa bo kasneje na voljo na našem YouTube kanalu. Na koncu predstavitve bo krajša razprava, pred katero pa bomo snemanje ugasnili. Če se vam med predstavitvijo porodijo kakšne misli ali vprašanja, jih prosim postavite bodi si v pogovorno okno, bodi si jih postavite sodelavcu v razpravi. Današnja predstavitev nosi naslov Pomen izvora raziskovalnih podatkov, provenience pri interoperabilnosti in ponovni uporabi. Sodelavec dr. Uroš Kunaver bo predstavil enega najpomembnejših sklopov metapodatkov, ki opisujejo raziskovalne podatke. Metapodatki so podatki o izvoru in načinu pridobitve. V predavanju bo predstavljen tudi praktičen primer ene merske metode, pri kateri podatki preidejo od surove oblike skozi več faz obdelave in za vse te faze mora biti na voljo izčrpna dokumentacija. Poskušal bo odgovoriti na vprašanja, kot so: kaj je provenienca, zakaj je provenienca pomembna in kaj vse spada pod provenienco. Sedaj pa predajam besedo sodelavcu. Ja, najlepša hvala za ta uvod. Torej, danes bomo pač govorili o enem malo bolj specifični temi, malo bolj osko usmerjeni. Torej, kaj je provenienca, ne? Kot najbrž vemo vsi, ne, je ena najbolj pomembnejših predpostavk v znanosti, ima najbistvenih lastnosti znanosti, da so pač raziskave ponovljive. Ne. In to velja za vse, torej od enostavne meritve temperature do pač najbolj zapletenih eksperimentov, ki jih izvaja v CERN-u, recimo. In pri tem se seveda vsakmu raziskovalcu poraja vprašanje, ali so in koliko so njihovi te podatki zanesljivi, še posebej pa to velja za podatke, ki jih so jih pridobili iz kakšnih drugih verov. In seveda o tem mi več čas govorimo, ker govorimo o deljenju podatkov. Ne? Sprašujemo se, odkot so te podatki, kako so bili pridobljeni, procesirani, na kakšen način so bile meritve kalibrirane, preverjene, kateri dodatni podatki so bili pri tem uporabljeni in tako naprej. In vse to, kar potrebujemo za to, da si lahko odgovorimo na ta vprašanja, imenujemo stujko provenienca oziroma izvor podatkov. Zdaj, ta beseda izvor podatkov je precej široka in lahko v kakšnem drugačnem kontekstu pomeni tudi kaj drugega. Zdaj, v tem primeru pomeni dejansko metapodatke, s katerimi opišemo izvor, kontekst in način pridobitve določenega seta raziskovalnih podatkov. In zato bom jaz tudi v teku tega predavanja predvsem uporabljal besedo provenienca, ker podatki so lahko zdaj podatki, raziskovalni podatki, podatki o podatkih, se pravi metapodatki, da smo se izognemo, temu bomo pač to takole naredili. Ne? Torej, zakaj je provenienca tako pomembna? Ne? Če pogledamo naslednjo tabelo, kateri vidimo, da so neki podatki. Ne? Kaj nam taka tabela pove? Nič. Ne? To je sporočilo, taka le tabela, ki nima niti napisano, kaj posameznih kolona, niti merskih enot, niti še manj pa o čem so te podatki, nam ne pove prav nič. In ne boste verjeli, tudi v raznih repozitorijih so odložene tudi take tabele, sicer mogoče z glavo, kjer so pa imena teh stolpcev popolnoma kriptična, neke kratice, ker jih seveda ve sam avtor, kaj pomenijo. Vse, kar lahko iz te tabele ugotovimo, ne, torej, da imamo v prvih dveh kolonih neka naravna števila, ki se sledijo med sabo, v drugi koloni imamo neka majhna decimalna števila, v tretji koloni, v četrti koloni imamo malo večja naravna števila in v peti koloni imamo števila, ki so tako pozitivna kot negativna. Ne. Zdaj, če bi samo to tabelo postavili v kontekst, ne, da gre recimo torej za meritve poligona v neki jami, jaz sem jamar in to je pač recimo en tak čist praktičen primer, kaj se lahko zgodi, ne? Da dobiš samo tabelco, kjer nič ne piše, kaj je kaj. Ampak iz konteksta bi lahko izkušen opazovalec, ki bi vedel,
v kakšnih območjih nastopajo posamezne številke. Naprimer, da so tole v tretji koloni metri, ker so pač manjši od 10 vsi, ne, recimo, bi lahko uganil iz stolpce in merske enote. Ne. Res pa, da še vedno ne vemo niti od česa, se pravi, niti ali so to od jame, ali so od česa kakšnega drugega objekta, niti kdaj, kdo in s kakšnim instrumentom je to izmeril. Ne. In tukaj zdaj pač nastopi pomen te provenjence, ne, se pravi, izvora, podatkov, informacij, dokumentacije o izvoru teh podatkov. Zdaj, provenjenca je zelo pomembna, seveda, pri odprtem objavljanju, ki je danes pač praktično, ne, če malo ponovimo, že danes in predvsem v bodočnosti bodo financeri zahtevali, da so vse objave, ki so financirane, katerih raziskave so financirane, s javnim denarjem, da so pač odprto objavljene in to velja tudi za podatke. Tudi torej v našem ciklu teh predavanj se lahko slišali, kaj še so vse načrti in kako to bo pač funkcioniralo. Raziskovalne podatke bo treba objavljati tudi tam, kjer do zdaj to še ni bila taka praksa. In seveda, zdaj, ker gre za to, da lahko kdorkoli, ker to zdaj ni samo kolaboracija med dvema ali tremi raziskovalci, ampak kdorkoli, ki ima pač znanje na tem področju, jasno, ne, lahko te raziskovalne podatke uporabi in zato jih mora razumeti in poznati njihov izvor. Zdaj seveda to, da lahko to teče tako, smo se že v okviru predavanja naučili, da mora biti, da je to da smo morali biti podatki čim bolj v skladu s principom FAIR in če ponovimo, FAIR, kratica FAIR je pač malo besedna igra, pomeni, da so podatki findable, torej najdljivi, accessible, dostopni, interoperabilni, reusable, ponovno uporabni in provenjenca je ena od zahtev, da so podatki ponovno uporabni, torej pod točko R. Zdaj, kaj se spada pod provenjenco? Znanstvene metode so tako in pač področja so tako različni, da se res težko poenotimo, težko rečemo, zdaj to pa to pa to mora biti pač v teh metapodatkih. Ne. Bomo potem videli primere, kaj je lahko vse. Vsekakor velja pa, to je pomembno pravilo, da je potrebno navesti vse podatke, ki omogočajo pač ponovitev neke raziskave oziroma meritev, pod enakimi pogoji, kot je to izvedel avtor podatkov. Ne. Torej, ena stvar je, da to omogoča to seveda ponovitev teh podatkov, kar se v bistvu dela redko, samo takrat, ko gre za, ko je dvom v neko ugotovitev znanstveno, predvsem pa omogoča to, da lahko ugotovimo iz teh, iz provenjence, ali je možno podatki različnih raziskav primerjati med seboj. Se pravi, če imamo neke tuje raziskave, neke tuje meritve, ali je to narejeno na tak način, da lahko primerjamo iz naše meritvami, ali gre pač za neko dovolj drugačno metodo ali narejeno na drugačen način, da se to ne da. Bili so primeri, ko so se merile neke stvari, recimo na Antarktiki, kjer je pač ugotavlja, ali se ozračje globalno se greva, ali se ne se greva. Ne? In v bistvu so primerjali dva seta takih podatkov in iz tega se da sklepati, ker da se ozračje ne ogreva. Ne? In je bilo to nekaj časa kontroverzija. Potem so pa seveda ugotovili, da so bili pač podatki na različne načine posneti. In če bi vsak set posamezen skozi čas pogledal, bi seveda videl, da je trend pri obeh serijah meritev bil enak. Ne? Se pravi, da se zrače ogreva. Ne. Zdaj je na svetu zelo velik raziskovalnih podatkov, ki so pa v bistvu slabo dokumentirani in zato tudi precej neuporabni. Ne. Pač, če ne, jasno, uporabni so lahko, da pokličeš avtorja in vprašaš, kaj pa je to. Ne. Ampak seveda avtori ni nujno, da odgovorijo, ni nujno, da so na razpolago. In seveda ustrezni podatki provenjenci lahko zelo povečajo uporabnost podatkov. Zdaj pa kaj vse spada pod provenjenco. Ne. Zdaj tle je pač, tako bom rekel, nabran na nek nabor raznih stvari. To ne pomeni, da je ta nabor končen, lahko je še kaj drugega.
Ni pa nujno seveda, da vse to vključite, pač to je vse odvisno od tipa raziskave in od tega, kakšni podatki so in kateri od teh, katere informacije o podatkih, o načinu so pač pomembne za to, da se lahko to ponovno uporabi. Vsekakor kdo, kdaj in kje je izvedel meritev, raziskavo, anketo, kalibracijo, obdelavo podatkov, pač karkoli že imamo. Ne? Katera metoda je bila uporabljena? To je sploh zelo pomembno. Ne? Ali je to masna spektroskopija, ali je mogoče anketiranje. Potem, s kakšnim inštrumentom, če govorimo o meritvah, s kakšnim inštrumentom je bilo to narejeno? Kater proizvajalec, tip inštrumenta, sprav, elektronski mikroskop in prav naziv, točen naziv. Tukaj je mogoče tudi za stališča, recimo, kalibracije, ne, pomembno, koliko je ta inštrument star, oziroma kdaj je bil nazadnje kalibriran. No, to se, ne, posebej pri inštrumentih, kjer kalibracija recimo ni predvidena, sploh je starost nekje vendarle pomembna. Ne. Potem se pod kakšnimi zunanjimi pogoji je bila izvedena meritev, oziroma raziskava. V kemiji, fiziki sta zelo pomembna tlak, zračni tlak, ne, temperatura, ne vem, pri kakšnih družoslovnih raziskavah je mogoče, politična klima, ne, recimo, bi bilo lahko, ne vem, tik pred volitvami, recimo, ali pa tako, ne, nekaj tazga, ne. No, pa to bolj čas, ker, ampak nekdo, čez 10 let iz tujine, ki bo to hodil to primerjati, ne bo vedel, kakšen pogoj je bil, kakšna je bila takrat situacija, ne. Tako da morda je tudi to. No, in seveda pa tudi kakšni parametri, oziroma nastavitve inštrumenta, oziroma predpostavke so bile uporabljene, se pravi, to je pa tisto, kar mi, kjer smo pa mi vplivali na samo meritev, kako je bi inštrument nastavljen, naprimer, ne vem, izbira anketirancev ali pa izbira topila v kemiji. Ne? In seveda potem, ko smo spet pri inštrumentih, oziroma kakšnih metodah, na kakšen način je bilo to kalibrirano. Kakšni standardi, recimo v kemiji se prav dobijo vnaprej pripravljene, standardizirane raztopine določenih snovi, kemikalij, s katerimi, ki se jih uporablja kot primerjavo za tistim, kar v resnici merimo, da in temu pač reče standard, ne pa standard ne pomeni tle nujno papir. Ne. Torej, kakšen postopek, kdo in kje in kdaj je to naredil. Ne. Kako je bila pravilnost rezultatov verificirana. Ne. Zdaj, ko kalibriramo, je pač treba nekako to preveriti. Ne. Pri nekaterih metodah se uporablja potem slepe probe, se pravi, nekaj vzameš, narediš analizo nečesa, kjer tiste snovi ni. Imamo kakšne kontrolne skupine v medicini, merjenje ozadja, pri radiaciji in tako naprej. Ne? In seveda vedeti moramo tudi, kakšna je točnost, natančnost in občutljivost meritev. Ne? Točnost je, koliko so rezultati v resnici ujemajo z pravo vrednostjo, natančnost je, kakšna je ponovljivost in občutljivost je, koliko lahko največ, pač, koliko lahko, kakšno, po eni strani, kakšno najmanjšo količino lahko zaznamo nečesa, ne? In kakšno najmanjšo spremembo te količine lahko tudi pri višjih količin vrednostih. Naprimer, če imamo inštrument za merjenje, ne vem, dušikovega oksida v ozračju in je občutljivost tega inštrumenta 10 gramov ali 10 miligramov, ne, zdaj se jaz mišljujem, če je slučajno do z tega področja, na kubičen meter in inštrument nam pokaže nič. To ne pomeni, da ni dušikovega oksida, ampak pomeni, da je manj kot 10 miligramov, ker pač manj kot 10 miligramov, tak inštrument ne zazna. In to je seveda treba napisati v teh podatkih. In seveda nazadnje tudi, kako so bili podatki obdelani. Algoritmi, parametri, ki so bili podani v te algoritme, programska oprema in podobno. Zdaj, seveda, če je možno, provenjenco dokumentiramo s enim z uporabo enega od standarda oziroma priporočil, pa si bomo nekatere te standarde na hitro pogledali. No, enega bomo potem, tega prvega, bomo pogledali potem malo podrobno. Bolj nakratko bomo pa pogledali ne dva druga standarda. Tale provenance data model je del enega širšega standarda za v bistvu podatke, ki vključuje pač
podatkovni model, ontologijo, kako se prevede v Dublin Core, kako je iskanje potem. Ne. Bazira v bistvu na nekih odnosih, tle na desni vidimo neko slikco, ne, med podatki, ustvarjalci in uporabniki in pač vsebuje polja, ne, ki se jim reče, ki ima imena was derived from, was attributed to, ne, se pravi, gre za neke odnose. Dobra lastnost tega je, da je celotna pač infrastruktura tle opisana med tem, kar slabost je pa, da je stvar precej komplicirana za razumevanje, sploh, če nisi, ne vem, računalničar, ker se v tem dokumentih pojavljajo takele scheme pa tabele, kar je tlele spod narisana in moram priznati, da pač jaz se nisem zelo globok spustil v to, ampak marsičesa tudi nisem razumel. Tako da, ja, ti se manjka pa, ne vem, en tak nastaven. Ne. Seveda, zdaj nekateri to uporabljajo, nekateri ponudniki. No, druga, bolj preprost tako priporočila, je pripravila Working Group on Data Citation pri Research Data Alliance in gre torej za 4 skupine teh priporočil. Prva govori o pripravi podatkov in podpore za iskanje, potem o trajnem identificiranju, ne samo pod objektov, ne samo podatkov, ampak tudi postopkov in iskalnih algoritmov nekak. Potem govorimo, tretja točka o tem, kako se pač razreševanje, to je resolution, ne, PID-ov, se pravi, kako na osnovi nekega PID-a najdemo in pridobimo potem podatke in upravljanje s spremembami oziroma migracijami. Ne, če pride do migracije na nov podatkovni format, ker je pač starejši zastarel ali kaj tazga, ne, kako se to potem, kako je to zabeleženo. Ne. Ta priporočila so zelo tudi usmerjene v podporo organizaciji podatkov, ki omogoča lažje iskanje. No, pa so neki ponudniki, recimo tale data site je ponudnik TOI, ki uporablja ta prvi model, ki sem je naštel za sledenje sprememb v atributih DOI. Ne. Kaj se je zgodilo zdaj s tem DOI-jem oziroma s člankom, objektom, ki je vzadaj, kam se je preselil in tako naprej. Pa je pa tudi ena javna neprofitna Enkrin, ali kako se to zgovori, ki povezuje raziskovalne organizacije področja medicine. Oni imajo tudi en tak dokument precej dolg, ki sicer ne gre v te podrobnosti, ki sem jih prej jaz našteval, ne, ampak pokriva pa vse v bistvu navodila njihovim nekim centrom raziskovalnim, kaj morajo pravzaprav pokriti od IT infrastrukture do trajne hrame podatkov. Zdaj, bolj natančno si bomo pogledali, še tole, imamo torej en zanimiv članek, ter ga link imate tukaj le spodi, je pač primerjal različna ta priporočila med seboj. Napisala sta ga pa dva avtorja iz Nemčije z področja medicine, pač en iz različnih inštitutov oziroma ustanov medicinskih. In ja, recimo, da je pač nauk, ne, da noben od teh, pa čist vsega, kar so oni recimo predvideli, da je pomembno za provenjenco, nima vključenja. Ne. Pač tam, kjer so kljukce, pomeni, da je, ker je križec, pa ne. Ne. No, bolj natančno si bomo govorili pa provenjenco po standardu PCCS. To pomeni, ta kratica pomeni, da provenance and context content standard. Standard so spostavili 98. leta pač združenje 13 ameriških zveznih agencij s pomočjo raziskav sprememb na Zemlji in se ta organizacija imenuje US Global Change Research Program, z namenom seveda poenotiti pač podatke je pa seveda v enih točkah zelo specifičen na pač te georaziskave oziroma, no, ko ste videli tudi na pač razne raziskave snemanje iz zraka. Ne. No, standard uporablja tudi NASA v okviru svoje specifikacije za hranjenje podatkov na področju pač geoznanosti.
In sicer pač NASA ni dolžna, ne, kot agencija to zdaj trajno hraniti, ampak so se pač odločili oziroma se zavedajo, da so pač posnetki, ki jih oni snemajo zelo pomembni, ne, za pač marsikoga. Zdaj ta standard zgleda takole, ne, ima nekaj kategorij in pri vsaki kategoriji so pač opis, ne, tegale, imamo torej priprava na meritve, v originalu celo piše pre-flight, ne, torej kaj se pred poletom, preden pošleš satelit ali letalo v zrak in je treba pač tukaj pa to spada opis priprava inštrumentov za merjenje, podatki v kalibraciji, potem kateri nivo podatkov, v bistvu je v tem datasetu, pa tudi kako smo do tja prišli, je tle sem spada, torej ja gre za surove podatke, to bomo potem na praktičnem primeru pogledali, kaj so te nivoji, to so neprocesirani podatki, neposredne zmerilnega inštrumenta, lahko so izpeljani podatki, naprimer so georeferencirani, so jim določene geografske koordinate nekaj točkam, potem so lahko te podatki neki normirani, klasificirani kakorkoli, in četrtem so potem še bolj analizirani. Zdaj, te nivoji so seveda lahko za različne stvari pač različno razumljeni. No, pa je seveda razna dokumentacija, ko smo že prej govorili, člani merilne ekipe, kakšne so bile zahteve sploh pri snemanju teh podatkov. Pa metapodatki o samo zajema podatkov, čas, višina, datum, kdo, kdaj, kako je obdeloval, kako so bili prečiščeni ali pa izpeljani podatki na različnem nivoju, se pravi iz teh surovih, prvi nivoj in tako naprej, kakšni so bili, kateri so bili algoritmi, ki so bili uporabljeni pri preračunavanju izvedenih podatkov, ocena kvalitete, torej na kakšen način je bila ta ocena podana, narejena, in pač eventualne reference oziroma povratne informacije uporabnikov. Potem seveda je set podatkov kalibraciji od metode, okolja, zgodovine platforme, ne, se pravi tistega, ki s kem še eno snema, naprimer satelita, potem podatki, ki jih kalibracija proizvedla, ne, te se da včasih dobiti in shran. To so pač neki parametri, ki jih potem inštrument interno uporablja za pač da iz svojih internih meritev da ven uporabniku kalibriran rezultat. In seveda uporabljena programska oprema. Potem seveda k podatkom spada tudi ustvarjena programska oprema, če je, ne, to je spravo, to je od izvorne kode, opis izhodnih podatkov, omejitve, kako je bilo to testirano, načrt izvajanja testiran, rezultati teh testiran programske opreme. Potem, ali so bili uporabljeni dodatni podatki, ki pri pridobivanju obravnavnega seta podatkov ali pri kalibraciji. Včasih imamo recimo za kalibracijo pač neke kalibracijske podatke, neke testne podatke in to je treba povedati, recimo, navesti, kateri so bili in dati pač na voljo. Potem, kako je bila validacija izvedena, bomo pa o tem pri samem primeru večkrat pogledali, pač imamo nek inštrument, pritisnemo na gumb, pa pride številka. In kar verjamemo, da je to res, da je to tista številka, tist, kar mora biti. Tudi moji osebni praksi smo ravno pri jamrstvu, pri merjenju razdal in pač z takim elektronskim inštrumentom pač ugotovili, da smo ene parkrat pač delali z nekalibriranim inštrumentom, ki je kazal pač hišne številke in ne smeri ta prave. No in nazadnje je tudi programska oprema in to, ki je potrebna za predovanje, to gre za obstoječo zunanjo programsko opremo, ki jo potrebujemo za to, da lahko pač to sploh vidimo. Torej, vzad za temi kategorijami je pa en takle Excelov dokument, ki ga bom jaz zdaj takole, ups, ga bom odprl. Če nam bo ratar, upam, da vidite, skratka, tole je vsaka
tle je kategorija in recimo pod pre-flight, pre-operational imamo dve točke, pa imamo product data, product documentation, to so pač angliške imenovane te kategorije, o katerih sem ravno kar govoril. In ta teh točk je pač 44. Ne? In je to natančno opisano, kaj spada pod vsako od teh točk. Tole gremo naprej. No, zdaj bomo pogledali praktičen primer, to je pa, to sem se jaz izbral, lidersko snemanje. Lider je pač ena metoda, ki se kartica, ki pomeni light detection and ranging, je metoda daljinskega zaznavanja, ki je s pomočjo pač laserskega merjenja razdalje, mapiramo teren. To je lahko zemljsko površje iz letala, arheološka najdišča se zelo veliko, arhitekturne spomenike se skenira s tem tudi v Sloveniji, tudi kakšne naravne znamenitosti, recimo metoda pač deluje na osnovi laserskega merjenja oddaljenosti, bomo točno pogledali, kako to deluje. Tukaj se mogoče opravičujem, ker bo nadaljevanje mečkem bolj tehnično, ampak ravno zato, da boste videli, da je zadeva relativno zelo komplicirana in je treba pač, v bistvu so inštrumenti, ki uporabljajo zelo sofisticirane pač in algoritme in kalibracijske postopke in je zato seveda marsikaj lahko vpliva na to. Ne? Torej, enostavno laserski merilnik, kukor je tale na sliki na levi, ne, se uporablja v gradbeništvu, ne, pač tac ga tudi jamarji uporabljamo, malo predelan ga za merjenje oddalje razdalj pa kotov, no, ampak to mora biti lepo merjeno. Ne. Sam laser pa ni treba, pač ni, ta recimo inštrument, ni mišljen, da bi se umeril ponovno. Ne. No, liderski inštrumenti so lahko nameščeni na stojalo, takšen je sreden, ne, prav ta inštrument se pol vrti, in poskenira cel objekt, ne, ali pa na letalo, to je pa desna, skrajno desna varianta. Zdaj, zakaj je pač liderski, zakaj je ta o tem, ne, torej, ta primer je zanimiv zato, ker, kot sem že rekel, veliko stvari vpliva na to in ker so te podatki od surovih, pridejo več faz obdelave in bomo te faze potem pogledali, zakaj so, da mora biti na voljo dobra dokumentacija, ne. No, pri terestičnem liderju, se pravi takim, ki je nameščen na zemlji, naprava z, pač, z laserskim žarkom avtomatsko skenira nekaj teren ali pa stavbo, ne? In sicer tako, da pač spreminja se horizontalni in vertikalni kot žarka in pri vsakem takem položaju posname oddaljenost in to dela zelo hitro, ne? Tako večkrat ali pa tudi več stokrat na sekundo. Odvisno od meritve. No, pri snemanju zemljskega površja, in o tem bomo po nadaljevanju govorili, je pa ta naprava nameščena na letalu. Ne? In zdaj dodatna težava je tem, da se premika letalo, zato moramo vedeti, kje je ta naprava. Ne? No, laserski žark se v tem primeru odklanja pač levo, desno od pravokotno na smer letenja. Pri tem pa moramo poznati pač lokacijo. Ne? Za lokacijo poskrbi diferencialni GPS, to pomeni, da imamo en GPS v letalu, drug GPS je pa na tleh. In vsak zase snemata dejansko surove podatke, ne koordinate, ampak surove podatke, bomo pogledali, kaj to je, in se jih potem pač naredi post festum, po poletu, običajno pač primerja oziroma naredi korekcija, tako, da se, da v bistvu na koncu dobimo GPS podatke tega laserskega merilnika v letalu na milimetri natančno. Ne? Zdaj, to so samo koordinate, kaj pa smer. Ne? Pač, mi moramo vedeti, v katero smer je ta inštrument vsakem trenutku obrnen. Zato poskrbi en žiroskopski en žiroskop, ki zaznava pač usmerjenost. In seveda na koncu imamo laser, ki pač se usmerja pravokotno, torej na letenje. In zdaj, kaj v resnici merimo in kaj vpliva na to? Najprej merimo, torej, kot smo rekli, položaj inštrumenta v prostoru. Zdaj, dejansko pa merimo čas, ki ga radijski signal potrebuje od GPS satelitov do GPS sprejemnika. Ne? Radijski signal načeloma potuje s hitrostjo svetlobe, ampak svetloba v ozračju, v gostih snoveh je mečkem počasnejša.
In zato seveda moramo vedeti za temperaturo tlako zračja. To sicer interni algoritmi v GPS-ih znajo razumeti, torej gre za to, da recimo, če je satelit točno nad nami, gre skozi atmosfero krajši čas signal, če je blizu obzorja, gre skozi atmosfero signal malo daljši čas in potuje pač, najsveda tukaj gre za merjenje izredno majhnih časov, kar že samo po sebi precej točno, precej problematično, precej no, če pa vremenske razmere niso take, kot recimo jih model predvideva, potem zato imamo pa ta referenčni GPS, ne, s katerim pa dejansko se primerjajo te oddaljenosti od satelitov za vsak za vsako meritev posebej, ne. In na koncu dobimo pač to milimetrsko natančnost, ki jo potrebujemo, ne. Potem seveda merimo orientacijo inštrumenta v prostoru, dejansko merimo pa majhne spremembe v silah na to žiroskopsko vezje, iz katerega pač se izračunajo kotni premiki, se pravi, koliko se je tam to, ta žiroskop premaknil za kakšen kot in pač kumulativa tega kota je usmerjenost, ne. Kaj vpliva na to lahko gravitacija, torej kje na kateri višini smo, kaj temperatura naprave. In seveda začetni položaj treba določiti. Ne. Ta inštrument zna določiti premik, ne pa začetnega položaja pa ne ve. Ne. Potem merimo kot laserskega žarka, to je pač neka optomehanska meritev v sami napravi. In seveda na koncu merimo z laserjem tudi oddaljenost objekta in pri tem dejansko merimo spet čas, ki je potreben za prelet laserskega žarka do objekta in nazaj. In na to lahko spet vpliva gostota ozračja, se pravi temperatura in tlak, lažni odboj in podobno. In zdaj kaj dobimo? Dobimo neke surove podatke. Dobimo položaj in orientacijo inštrumenta v času vsake meritve, kot lasera in oddaljenost. Zdaj vsi ti podatki so posneti spet z določeno stopno točnosti in natančnosti, ki vpliva na končni rezultat. Ne? Ampak brez obdelave so ti podatki neuporabnih in običajnih ljudi ne dobimo. To pač, ali se v inštrumentu naredi, ne, torej, in zdaj v tej prvi fazi obdelave iz tega položaja, ko to oddaljenost, izračunamo položaj objekta v 3D prostoru. Se pravi, ne glede, koliko je to, kjere so koordinate geografske, še ne tukaj, ne. Ne pa na to pa te koordinate pretvorimo v geografske koordinate, temu pač rečemo georeferenciramo, georeferenciranje. Pri tem se upoštevamo, da je Zemlja pač ni niti v nebu, da je okrogla, ampak da je v bistvu v obliki elipsoida. In naprej potem po potrebi preračunamo v pravokotne, recimo državne koordinate v skladu pač neko izbrano projekcijo. Ne. No, že tukaj je treba vedeti, kateri elipsoid je bil uporabljen, katera projekcija je in kakšni so bili algoritmi za preračunavanje teh točk iz 3D prostora v pač te geografske oziroma pravokotne koordinate. Ne. No, in zdaj smo že, in s tem dobimo torej podatke na nivoju 2, ki so pa že uporabni na daljni izračuni in recimo za slovenske podatke, ker bomo na koncu videli, so te podatki na voljo. To so neklasificiran oblak točk, kjer pač vemo za njih koordinate. Ne. Potem naslednja faza je pa klasifikacija, ne, po enem posebnem postopku, ki mora biti ravno tako opisan in slovo mislim, da je, ker sem zdaj nazadnje gledal, se za vsako točko določi, opisan je pa prav na posebnem članku. Se za vsako točko določi, a gre za, da so to tla, ali gre za vegetacijo, pač en del odbojev je tudi od dreves nad površjem, ne? A so to stavbe, ki druzga. In tako dobimo klasificirane podatke, ker bi jaz rekel, da je to da je recimo nivo 3. To so že nekako. In iz teh klasificiranih podatkov pa lahko izračunamo potem marsikaj. Naprimer, digitalni model reljefa, sliko senčenja terena, recimo območje poplav, to je en glavnih namenov, zakaj so satelitarski podatki sploh v Sloveniji snemali, da se ugotavlja, kje so pač območja poplav pri različno visokih vodah. Seveda na lidarskih podatkih, na lidarski sliki vidimo lahko tudi marsikakšne majhne spremembe v terenu, ki jih pogledamo daleč, vidimo, da so recimo pravilnih oblik in da so to neke stare stavbe.
No, in tukaj pa govorimo pa o nivoju 4. Seveda za vse te algoritme in programsko opremo, ki so bili uporabljeni za izdelavo tega končnega produkta, potrebujemo seveda dokumentacijo in to je seveda ta providenca. Zdaj, če naprimer, če bi pri kjerikoli teh opisanih faz bil uporabljen drugačna metoda, recimo drugačna projekcija, lahko dobimo tako drugačne končne produkte, da jih pač brez te informacije ne moramo primerjati med seboj. Tle lahko jaz povem eno anekdoto. Jaz sem moj prvi GPS kupoval pred več kot 25 leti. Mogoče sem bil en prvih, ki je to uporabljal na terenu, na kopnem. Pač uporabljali so v pomorstvu že prej, v Sloveniji. In sem eni trgovini z geodetskimi inštrumenti spraševal, če prodajajo GPS-e, pa so rekli, ne prodajamo, smo prodajali, pa so narobe kazali. Seveda nastavljeni so bili narobe. Meni so nastavljeni drugačen pač ta geodetski referenčni sistem, datum, drugačno projekcijo in rezultati so bili 500 metrov stran tistih pač pravih. No, v Sloveniji so pač te liderski podatki na voljo, so bili posneti z javnim denarjem in so tudi zato javno dostopni. In na osnovi njih lahko pač marsikdo si naredi, zdaj bom jaz probal mogoče to slo pokazati na hiter. To je portal, na katerem se da to dobiti, to sicer je pač neka karta tukaj v zadju, kjer je ortofoto posnetek, ampak če pa tele odkljukamo, to je to senčenje, o katerem sem prej govoril. Tle vidimo, pač vsako grapico in te črte vmes so razne poti, ki so pač zarezane v teren in pač tukaj vidimo recimo na njivah tudi, ne vem, smer oranja, v katero smer so njive obdelovane. Take podrobnosti je pa resolucija tega pač meter krat meter. In zdaj lahko pa tukaj čez narišemo neko tako mrežo, in s klikom dobimo pač dostop do downloada marsičesa, med drugim tudi technical report in tukaj noter je opisan vse to, o čemer sem jaz govoril, kdo je snemal, pač to je bilo komercialno posneto, ampak pač rezultati so pa dostopni z državnim denarjem. Kdaj, kako je bila kontrola izvedena, kako je bila, pač, ko so bili te izdelki, o čemer tudi pač govori, standard govori o data product, kako je bil DMR, se pravi, to je DMR digitalni model reliefa, to se pravi, višine terena v neki pravilni mreži, koordinatni mreži meter krat meter. Tako je bila klasifikacija, je prav metoda v posebnem članku opisana in tako naprej. Torej, ja, v Sloveniji imamo to pač nasrečo za razliko od kakšnih drugih držav javno dostopno in je seveda za marsikšne primere zelo uporabno. Tako, prišli smo zdaj do konca. Kot smo videli, so pač podatki v provenjenci, v resnici so to metapodatki o provenjenci oziroma izvoru raziskovalnih podatkov, izredno pomembni za ponovno uporabnost raziskovalnih podatkov in brez njih so pač objavljeni raziskovalni podatki lahko povsem brez vrednosti. Za nekatera področja obstajajo, znanstvena področja seveda, obstajajo standardi, ki se jih je pač dobro držati. Če pa standardov ni, oziroma nam ne ustreza, ali pa nam ne ustrezajo, zdaj seveda to pa lahko pač te obstoječe standardi tudi uporabimo kot vodilo, oziroma opomnik, na kaj vse je treba misliti, oziroma kakšne meta podatke moramo pač priložiti podatkovnemu setu v objavi, tle bi seveda opozoril tudi na to, da v bistvu zdaj ni vsaka vrsta podatkov, mogoče niti ne mora imeti vseh teh podrobnosti. Pač tisto, kot sem napisal v tistem rumenem okvirčku, pomembni so tisti podatki, torej o provenjenci,
na podlagi, ki jih potrebuje nekdo, da lahko te podatke razume in eventualno tudi ponovi oziroma raziskavo, oziroma primerja z neko drugo raziskavo. Ne. Če nam standard pač ne ustreza, se ni treba držati, pač napišemo svoje, tisto, kar pač je relevantno za našo pač meritev oziroma raziskavo. Takole, zdaj jaz sem s tem predavanjem zaključil.